Čas je, da postanemo največja riba v oceanu. Vse moramo pojesti, jaz moram biti alfa riba. Alfa samec riba. Gremo, great deathmatch. Easy. Ker jaz še na easy ne moram uspet, tako da. Kom sem formatiral, igrca od začetka, se pravi un vaznar, ki smo ga dobili, nimam in ne morem kupati ta največje ribe. Na gre, vidiš to, to vse košta denar, jaz imam nula, tako da moramo s tem mejhnim. Pa ne s tem, no ta tistega zelo ne maram. Probo s tem biti največja riba, veš kaj, upanje je. Zame. Pa kaj smo se naučili na začetku, so ješki najboljša hrana. Ješki pa morske zvezde. Evo, kaj pomfri, isto grižlja. Alo, te puste to, to je moj futr. Viš, borimo se. Jaz sem največ pobral, koliko je zvezd? Ampak premalo proteinov dobimo od teh morskih zvezd, samo veliko hidratov. O, poročam, level 3 smo že. Hudo. Se bo, ker bom level 20, bom pa nad ribe šel. Sam če jaz morske zvezde, pa nis vegetarijanca, ne, ker to je... Je to maso prav, ali... Dej bež. Mrtva riba, jaz. Ne vem kaj dela, mogoče je gnila, ampak jaz lahko pojem. Tukaj bom kot kralj, ne za dolgo časa. Tu če jem pokvarjeno ribo. Sem jaz ne bi šukle dol, hle je že bolj neva... le ribe. To je zih lahko jem. A no da, kje ste? Ojoj, hitre ribe. Ne, skoraj. Pa model kvasti Usain Bolt od rib mu... moj zapestje, dej, napad. A to dokaj grize? Nač. Rumena riba je šla, papa. Level 5. A ja, vi ste kar zraven mene, se ne bojite. Glih sem vašo prijateljco pojedel, sem to. Ali prijatelja, sej ne vem. Ne vem, kako spoli delajo med ribam. Ne bom, bom bil neutralen. Hitre, ampak čudne ribe, čudne. Tam kar hito raste ta rib. Pa kva je ta zvok skozi, ki se me butnejo, ko? Tam kva je hudo, ki jih lovim, ne zgledajo toliko velike, ki jih pa zagrabam, pa kar naenkrat zrastajo. Vidiš? Dobar, zdaj že malo manjš, ker sem jaz zrastil sem. Pi smo level 7, hvala ribe, res, žrtvovujejo se za me. To je kot uno včasih, ki so bili oni bogovi, ki so mogli jim jagnjetino dati pa tako. Zdaj sam denar, zdaj boljš prijazen ti. Zdaj se ne splača več loviti teh rib, ker pretežko pismo. A še zadnja, iztrebil bom celo raso. Raso, vrsto, sorto. Ko enkrat zagrabam, je konc. Izkočno biti morski pes, sam danes bomo ful denarje nabrali. Če bom res raso s to ribo. Glede te mehne, pizduk. Ajhlo. Če ti sam posrkam, a nitko? Sam so hitri. Desen klik. Sam srkam jih. Sam... Daj mi slamco, da jih bom lažji srkal. Pa to se pa kar splača, te sredine, ali kar kol to. Ki so pa kle velike ribe? A sem jaz na ta najtežji mapi, a ne? Mogoče nisem na prostoru, kjer so ribe. Te največ, super. Jaz bi... Kaj pa je kle vse prazno? Kako je to možno? Kaj se tukaj dogaja? Ja, kle so te ta modri, sam res. Teh se pa spomnim, kje ste? A lahko te tudi sam posrkam? Kvo? Ja, valjda. Kako to kar sam... To je bilo... Se ne vzadavu, ej, moraš malo prežvečati hrano, to je kaj psika jejo. Niso še tam gor še unite drugi modri. Aha, vedel, da so kle. Še kakšna riba mogo... A ja, kar klele, nazaj, a? Lepo, bom počakal se. A jih lahko tako 10 naenkrat ubijem, ker to je tako ful eno pa po eno je dolg se, ne? Ma dej, to je premalo, kada bi za potrebce jedel. Level 10, dvojna številka, to je to. Zdaj smo pa še kar šlo. A ja, pa so tudi velike ribe, klele, to. Ujoj. Lega, no. Ja, mogoče ne grem kje. Sem to so pa velike ribe, jaz to lahko pojem. Kva ligni? Sipe. Lejaj, sipe. To je dobra hrana. Sam brez črnila, prosim, hvala. Sam suši. Kako pa ti? Aja, mrtv si. Okej. Ne, nisem še pripravljen. Nočem še probavati, koliko ste vi močni. O, lejka me lovi. Ojo, pa moram. Ubi, prosim. Zame upanje. Moje življenje se manjša. Ti si pa mrtv, jes. O, ker maso. No, zdaj sa vem, da lahko te velike žvalce tudi pobijem. Level 13. Okej, se pravi, grem zdaj brez problema lahko na tega, ker sem še več. Pejt sem, kva zdaj bežiš? Ne bo zbežil. Aj, konc, že konc. Hitor. Level 14. Sam ne mi igrce še ven vršt. Gdje da te malo posrkam. Zakaj bi se trudil z velikim ribam, če lahko tele sam... 15, že to pa je največ, kolikor sem bil. Ja, grem lahko v ribo, v sanke sebe. Kolik sem počasen. Kje so zdaj one velike spužve za jest? Kje se kle, kle od spod se skrivajo, lej jih. Lej jih. Jung. Ej, ko pa ti?
Daj, na seri, ti seš kao boril z mano, ja veš da. Smel pa upanje, fantič. Približujemo se magični številki 20. Ni magična, krtko. Kje si? Kaj noš napadu? A zdaj pa bežiš, a kaj? U mater, te so pa hitri. Na klele pa ribah si, te bom zvabil, kje si? Aha, zdaj pa ne moreš pobegnit. Zdaj ne dihaš več, pardon. Že so nam je zataknu klele noter pismo. Aha. A lahko sam posr... Kr sipo lahko sam posrkam. Sam so hitri sipe, jaz pa nisem. No, niso tako spet hitri. Strebili smo še eno sorto rib, sipe. No, misle nas tudi, ne. Kaj je tako prazen kle v ocean? To je čudo, ne, ni? Kaj je to? A so to one ribe odprej? Mater, tako dvor kom pa še kar je vse meglen. Ja, igrca kriva. Uuu, kuk sip. In vse v tem mehnem prostoru. Okej, okay. Stone leveli. Za stone. Uuu, 20 level. Prohodijo v usta moja, sam jam. To pa bo enih kalamarov, obrezanih. Živjo? Kje si? Ne vidim. Kje? A ni... svoje oči sem videl. Uuu, lete ščurki. Dej pit sem. Eh, te lahko tudi. A je bi to sploh ščurk, to je bila isto sipa, a ni bila. Uuu, le to ta veliko. Taka sredina. Velika. Level 21, pa zakaj tako motno vse? Oj, motan je pa še kar vidim eno ogromno žval tamle. A vi vidite, jaz sem še kar mejhen. Wow, kire modre, čudne ribe, živjo. Kaj pa vi, sploh ne bežite, okej. Okay. A kar, prav, če se ne ote branal, jaz zdaj nam bil tako ful par jasen do vas, v glavnem. Naslednji tarče, še več lignov. Novo nahajlišče ligno smo najdli. To je dobro. A so vse ribe to glupe, a koga? Samo v tej igrici. Kaj to? Le koliko jih je? A ja, one so, mečevalke. Al kar kol pa so. Mrlini. A niso to mrlini? Mrlini. Wow. Kaj hitro... Kaj? A to hitro sem jih pohrustil vse. Po to, ker sem desen gumb držim, pa zdaj lepo jem 20 ljudi naenkrat, hvala. Kje je bil on morski pesk na tleh? Lega. Dej, pejt sem ti, ljulček, pejt sem. Pa ena, kva pa ti misliš, da si megalodom? Kaj bežiš? A bežiš, a ne? Pusi, pejcem. Uoo, 40, lajko, 50, 60. Jaz sem ga že kva. A ja, okej. Okay. Morski pes je zame igračka, očitno. Še eden je, kje si? A lahko sem z desnim klikom ga pojem. Ne, to pa še ne gre, pardon, to pa ne morem. Level 26, jaz se zelo debel ga počutam. Sam zato pa še po moje nisem dost velik za tega nilskega konja. A ga vidite tam odspred, daj grem jaz še malo stran od tega, jaz ne vem. A zdaj so spet zginile vse ribe, ali kako? Kje so ribe? A jaz to lahko... Majki ti, daj gremo obit. Kva je no? Kje si? A sem jaz že obol to? Kaj se dogaja sploh? Kje je? A ja, jaz sem obol že to žval. Mogoče, če drugič nisi noter v rožah, da te še ljudje vidijo, kako te ubijem? Zdaj me pa res zanima, če lahko unga to ogromen ga že ubijem. Olega. Kva? Kit? Ne. To je pa kit, ki lahko mene ubije. Okej, okay. A še za mano. Še za mano, lovi me. Kit me lovi. Kit. Vedno so večji plenilci v tej igrci, očitno. Zakaj je ta riba tako počasna? Za mano je. Slišen ga, da je za mano, no? Še kar ga slišam, to pomeni, da me lovi. A če rinkle noter me ne more dobiti, a ne? Nisi ne vem. Lahko nazaj zdaj pogledam. Kaj, tok svetlo bilo. Kje? Pa ta me še kar lovi. Dej kam na grem, ko so druge ribe, ki se bojo borile z ne. Nehi me lovit. Da bo boč, kit me lovi, aj kakšta manjša riba. Nehi delat za mano, veš? Kaj so te spužve? Blob. A je še un kit za mano? Ni, ne slišam več. Kiti, orki, pejt sem. Sem to je pa veliko žval. A sem jaz že obal orko? Par te žval, rec ne veš, koliko si močen, ker si tako mejhen. Jaz bi šel zdaj na unga kita, ne vem, očitno sem dost močen. Kaj je to? Tjulni! A je to bil tjulen? Ne vem, če je bil ga, zdaj ni več. Še več ork, yes! Velika hrana. Kaj že, niso to tjulni, kaj? A je to, ne vem, dajmo pojest, ki pa je, a sem ga... A jaz lahko sam desen klik, pa ga ni več. Žu, a smo mi kje pri ledenikih, a koga? Pojď sem, tjulen, kaj to hitro plavaš, pojď sem. Ja, ti sam že veš, gib, tju. Mogoče už pomoč dobila. Najdu sem kita! Ne, ne smej me on zagra... Ne!
Žmav! A je umrl? Yes! Oh shit, model bi me trikrat šalsno pa bi umrl, ampak me ni. Ampak me ni mogel trikrat, zmagal sem ga. A je še kakšna večja žval sploh v tej igri? Jaz ne verjamem. Level 44, 166 žulena. Brez veze. Lahko kaj tjulno, kva pa on tjulen tam dela? A to pomeni, da sem že premagal igrca. Čakaj, še kar slišam enega. A ja, ti me slediš, okej. Pa se greva. Kaj s to močanje? Še kar je močan. Ne me še enkrat, ne me še... Blizu je to, dobro da ga ubijam, to hiter level 50 skor že. E, jaz imam eno tako ful veliko rano, vse pa to pa ni lepo. Level 50! To sem največja riba v morju. Ej, kid, pejt sem. Jaz sem tako zgubljen tle, nič ne vidim. A ni bil klev, kid? Ja, kam bežiš, no? Ej, lejka ima uno nabudalo gor ta žval, hudo. Nabudalo? A vidite, zelo velik vidite, ja, ker je stok velik. Ja, pred mano je. Ko sem se ga ustražil, kar ne enkrat pred mano. Model me še enkrat ni šal, snupaj že konc njem. A ja, ti si kar kle, okej. O, hudo, lahko se za ston hranem na tebi. A sploh že kakšna večja igra za te igri. Ne, večja žval v te igri. Level 66. Zakaj ti ne obupaš pa bežiš od mene stran, ne razumem. Okej, bo pa prijemo do level 100, če sem že level 70, kje si? Lahko sem z desnim klikom že pojem, to bi bilo namorem. Nažalost. Jaz samo še sebe vidim kot zeleno ribo. Še malo pa bo ta kit premejhen za me. 83 level. Obupaj, kit. Obupaj. A imaš kakšnega večjega kita še na izbiro? A pa dvojčka saj, da dva naenkrat lahko ubijem. Daj, še malo bom level 100. 93. S enim šusom ga uničem. No, koliko imam že denarja, ker 1000 imam že. O, kudo. Več sploh ne moram imeti denarja, očitno. Level 100. To je to, je level 100. Sve to je, mi smo uničali igro. Zdaj smo najboljši. A zdaj že tako končam beži stran. A lahko se istim klikom že pojem. No, moram ga, še kar ga ne moram, sam h***. Dobar je, na, v redu je, sve sem že 107 level. V redu je, dosti je. Čak, jaz sem v oceanu, pa je dost mehen meni ta ocean zgleda. Eh, to bo to očitno za to epizodo, mi smo vam naredili, kaj je bilo treba s tole ribo. Hvala lepa, ste gledali, pritisnite like, narošite se, se vidimo drugič.